Pozdravljeni otroci, poglejte, kdo vam maha. To je Zdravko Lidl. In še moja malenkost. Otroci, Zdravkom Lidlom sva ustala iz kravča zato, da vas naučiva Zdravkov ples. A ste zato, da vsi skupaj zaplešemo? Zdravko, pa jaz čisto nič ne slišim. A ste zato, da skupaj zaplešemo? Ha, tako, gremo se naučiti Zdravkovega plesa. Tako, čisto enostavno. Vzameš obe roki, takole, o, tudi, a poglej ga. Manca, Jure, ustanemo, tako. Roke damo levo in desno, jih odročimo in naredimo letala. Poletimo. A je to težko? Seveda, da ne. Potem pa pojemo zdravo hrano. Zdravko Lidl rad je sadje in zelenjavo. Tako je. In pojemo. Hm, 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 hm. Koliko sadja in zelenjave? Veliko. Zdaj pa gremo vse skupaj. Pojemo, pojemo, veliko. Vse skupaj damo v mešalnik in zmešamo smuti. In rečemo. Mešamo, mešamo. Mešamo in mešamo. Super! Potem pa, ko zmešamo, dobimo energijo in smo poskočni in veseli. In skočimo, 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 skočimo. Gremo še enkrat. Mešamo, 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 mešamo in skok, skok, skok in skok. Ha, ha, Zdravko, daj petko, daj petko. Odlično, pa še vi si dajte petko, če imate braca, sestrico, če pa ne, pa dajte petko, kar sami samo. Zdaj pa stisnemo pesti, Zdravko, stisnim pesti in naredimo tri koraka takole. Ena, dva, tri in plosk. In še nazaj. Ena, dva, tri in plosk. Še enkrat gremo. Ena, dva, tri in plosk. Ena, dva in tri in plosk. Pa, ha, ha, krasno. Zdaj pa samo še pokažeš. Pamet, pamet, mišice, mišice. Pamet, pamet, mišice, mišice. Pamet in mišice pa dobiš seveda od zdrave hrane. Tako je. Čisto na koncu pa skupaj samo še zapojemo. Primaš mikrofon in rečeš ti, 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 pa ti, pa ti, pa ti, pa ti, pa ti. Čisto nič težkega. Še enkrat primamo mikrofon. Ti, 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 pa ti, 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 pa ti. Zdaj pa mislim, da smo pripravljeni, da skupaj zaplešemo. Zdravko, si pripravljen? Pravi, da ja. Kaj pa vi, otroci, ste pripravljeni? Potem pa gremo na Zdravkov ples. Zaplaskamo! Sadje, zelenjavo, vse kar je še zdravo. Igra in veselje, bližje se smejim. Igra in veselje, bližje se smejim. Zdravko Lidl, tvoj prijatelj, vedno zdravo ti z menoj. Bista sva in zdrava, dobre volje, to je prav. Bista sva in zdrava, dobre volje, to je prav. Avion! Ko se igram s teboj, zdravje in veselje, deliš se dan z menoj. Zdravje in veselje, deliš se dan z menoj. Zdravko Lidl, tvoj prijatelj, vedno stavo ti z menoj. Bista sva in zdrava, dobre volje, to je prav. Bista sva in zdrava, dobre volje, to je prav. Zdravo ti s menoj, bista sva in zdrava, dobre volje, to je prav. Bista sva in zdrava, dobre volje.